Na gradbišču trenutno poteka betoniranje podpornikov nadvoza in gradnja nasipov. Del opornih zidov za sam rondo, s katerim se cesta priključuje na državno cesto Boštanj Planina, se že izvaja, kajti potrebna je usporedna gradnja teh odpornih zidov in opornikov za nadvoz. Z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo pa se trenutno usklajujejo za sporazum o financiranju za gradnjo samega rondoja v Šmarju. Na tak način bo projekt v prihodnjem letu lahko usporedno zaključen, najprej nadvoz in za njim tudi rondo na cesti Boštanj Planina. Sam nadvoz bo predvidoma dokončan v začetku avgusta, potem pa nadaljujejo še z izgradnjo rondoja, pravi Ocvirk. Tako da vsa dela pač ne bodo zaključena v avgustu, vendar nadvoz kot osrednji objekt pa. Nova prometna ureditev bo pripomogla k večji prometni varnosti in pretočnosti prometa. V tem rondoju pa je bilo potrebno upoštevati tudi izredne prevoze, ki jih je kar nekaj iz smeri Savske ceste iz teh podjetij in tudi to je v projektu upoštevano. Gre za 1,6 milijona evrov vreden projekt, ki je sofinanciran iz Evropskega kohezijskega sklada, proračuna Republike Slovenije in občinskega proračuna.